Življenje polžev je v Evropi prisotno že dolga desetletja. Da je temu tako, so k tej dejavnosti prispevale prehranske navade posameznih narodov in s tem potrebe na trgu. Uporaba polžev v naši kulinariki nima posebne tradicije in njihovo meso praktično nikoli ni bilo na jedilniku poprečnega Slovenca. Vendar pa se v zadnjem času, ko se več ljudi išče možnosti dodatnih dejavnosti na kmetijah, pojavlja tudi gojenje polžev kot ena izmed njih. Eden izmed gojiteljev je Jože Smrekar, pri katerem je nastal naslednji prispevek. S polžem sem se začel ukvarjati pred slabimi 5 leti. To je predvsem iz vesele zdela z naravo, kaj ti klenot moraš prebiti praktično cel dan. Zjutraj jih je treba pobirati, ki uidejo čez mrežo, čez dan je treba gredice kositi, polži se v vročini skrijejo oziroma gredo iz listja dol in zelenjava, ki raste, je treba tudi kositi, tako da praktično imaš s tem delo cel dan. Sicer zaenkrat hodiš v službo in je treba to vse skupaj usklejevati, ampak počas gre naprej. Prvi pogoj, da pripraviš farmo polžev, je nepoplavna parcela. V bližini moraš imeti vir vode, ker je to treba vsakodnevno zamakati, namakati. V poleti vročini polži ponavadi, če nimajo dovolj vlage, se zaližejo. Zelenjava pride preveč slinasta, je ne uživajo in s tem posledično se ne razmnožujejo, se ne redijo. Potem je treba vso to parcelo ograditi, da ne pride noter divjad, posledično tudi miši, ker so največji sovražnik polžu. Pa zagrajen mora biti tudi zaradi tega, da sami polži ne uidejo iz parcele dol, če so sosedje blizu, da jih nemajo polne vrtove. S tem bi se kar precej škode naredilo pri sosedih. Pravim, najosnovnejše je to, da ni poplavna parcela, kajti če bo zalila voda, bo polže odneslo oziroma če bo dolg stalo, da polži pocrkal. Pa voda za namakanje mora biti skusna voljo. Ne? Eni si tudi pomagajo, da imajo napravijo vrtine. S tem je še dodaten strošek. Tako da najboljše, če v bližini tekoča voda. Polži praktično jeje vso zelenjavo. Ne? Da pa napraviš polžu za konzumiranje pravi okus, mora biti pa določene zelenjave. Ne? Tukaj imam 7 sort radičev, potem je krmilna repca, dodajam še sončnice, zele je za tisti res najnujnejše, če zelenjava zmanjka. Drugač po večinoma se prehranjuje s tistim, kar usejemo spomlad v gredice. Polži se razmnožujejo skozi celo leto. Ne? In sam polž, če ima idealne pogoje, recimo, da ima dovolj hrane, dovolj vlage, da lahko to non-stop je, se normalno razmnožuje, doseže tisto določeno težo oziroma velikost tam cirka v enem letu. Je pa v stvari tudi sam pokaže, kdaj je dovolj zru, ker na hiscah, na robu hisce, on jo zarobi, in od takrat naprej bo on samo še praktično jedel, rastu ne bo več. Ker
ima sam tisto določeno velikost in ko hisco zarobi, hisce ne more nič več delati. In s tem je njegov ciklus zaključen. Bo še legel jajca za raznoževanje, ampak na sami velikosti in teži ne bo nič več pridobival. Polži za hrano v Sloveniji sicer je še tako določeni. Imajo polže radi, sem jih je zaenkrat, jih je še zelo malo. Večinoma to pojejo tujci. Je res, da nekateri prodajajo v Francijo, v Italijo, nekateri tukaj po Sloveniji, po teh res najboljših gostilnah, ki so sploh pripravljeni, da dajo na svoje jedilnike polže, kar je tudi, mislim, ni rizično, ampak je še vedno v Sloveniji je še vedno tista miselnost, da je polž je nekaj grdega, slinastega, vendar je vse to stvar treba obdelati, predelati, tako da s tem ni nobenih problemov za uživanje. Razmišljati sem začel, da bi pobiral polžjo slino, vendar zaenkrat je še ne. Je pa polžja slina izredno iskana za farmacijo, ker te kreme, ki jih delajo farmacevti, pomlajujejo kožo, praktično gube zginjajo, potem se obnavljajo sklepi, hrustanc recimo, se naj bi obnovil, kajti tudi polž, če mu razbijete hisco, on je bo v dveh dneh praktično sestavil nazaj. Ne? Zdaj, če je prevelik, če vstopil najga, se ne bo pobral nazaj, drugače, če ima pa delno poškodovana, se pa on v parih dneh praktično zaceli nazaj iz slino, iz vsem tem stvarmi, ki jih on proizvaja, tako da zadnje čase je res ta polžja slina zelo iskana na trgu. Za samo število bi težko rekel, kajti tu se razmnožujejo. Vsak polž leže letno štirikrat. Vsakič izleže tam do 90 jajčic. Do polovice se jih razmnožijo, ostali minejo. Tako da številka je par deset tisoč, če ne v 100 tisočih. Tako da poleti je tukaj zelo živahno. Zdaj, ki je pa že jesen, polži se spravljajo na zimsko spanje. Sam zrak je že tukaj se ohladil, da oni sami se zarinejo v zemljo in spomlad, ki se zemlja tukaj se greje, pridejo ven. Tudi doma pripravimo polže, tako da s tem ne je problema. Za kakšno specialiteto se tudi najdejo. Namest pečenke damo pa polže.